Živijo, fantič, pej sem, dej, rabim tvoje biserčke, nekak moram do zmaja prit. Kam si zginu, pej sem, kam bežiš, kje? Ne, oh, ti meni od vzad. Mater, moj ščit pa dejansko dela. Ojoj, sem ta ščit se ful hiter poškoduje, se meni sem zdi, da se ta netherite ščit hiter. O, živijo, moje ime je Nik, danes glih. Kaj bi ti rad? Pogovarjam se. Delam začetek videa, danes glih lovimo. Mal še. Endermančkov, klovi moj, pej sem. Umri, dosti hitro sem ga pokončal. Pokrvite, imam že enih par biserjev, jaz bi rekel, da jih imam dost za... Dosti biserjev, tako da danes gremo po Ender zmaja. Mislim, danes bomo najdel portal, pa pripravil se bomo na zmaja, v naslednji epizodi bom pa zmajo bol, upam. Moram še ful napojev pa tega narediti, kam jaz laufam, v pravilna smer, ok. Pa moramo še veliko stvari narediti, preden grem zmajo biti, aj prav. Tako da postopamo, po vrsti. Zmaj v naslednji epizodi 100%, v redu, se strinjamo, super. Sam da se strinjamo. Vem, nisem vam dal spoh ne razpolagal, da odgovorite, ampak to je moj kanal, tako da se strinjamo. Tema, dobira temo, pojdimo spat. Oh, domača, dobra posla. Spimo z mečem v roki, ker nikoli nismo varni. Kaj pa je to? Od kje vas ta dinamit se sprašujete? Mislim, od farme, od kriperjev, to je moj govor. Ček, zdaj moram na strego bora pridet. Kaj gor bora pridet? Skoči, V redu, skok. Ko pa je to zdaj zginel? A je zombi? A ja, mogoče je zombi umrl. Kje si zombi? Ščelado, pa kriper tudi tam, vidim, pa še pajk. Lej, vi se bote žrtvovali. Jaz upam, da je to domogoro dejansko uničil s tem, tako da, a smo pripravljeni? A smo? Cool, še kar nisem, nam Ben je odgovoril, jaz to sam sprašujem, pa Ben mi ne odgovori. Gremo, play, partisan, eksploderi. Ojoj, je on tako kle gor umrl, že videl. Okej. Kam malo? What? Ne, ej. Ej, čakaj, zapret moramo. Moje živali, zapri, ne smejo pobegant. Ojoj, malo sem stal bol nič. Au. Sam leka gore ni več. Pa stavbe tudi ne. Kva sem jaz kle eno minsko polje naredil. Ej, lejo, sam se prav da je un... Kje si? Umri. Če je ta tukaj, to pomeni, da je portal dost bliz. To je dobro, da ne rabimo dolg cajt iskati. Se mi zdi, da to... Se to pomeni? Če je ta silver riba, fish tukaj, ja. Kako nam gre? Ja, če tako gledamo, sem večina že naredil. Jaz rečem šanš... Ne, no, prav ena una kocka tam gor. Ena more biti tam gor. Kaj delaš tam gor? Po pa isto uno tam. Le, kaj sem svojo zgradbo naredil? O, pa tale hrib sem tudi malo demoliril. Sam... Večina sem pa naredil to, kar sem hotel. Lej, še bo. Zdaj pa, a uporabim še enkrat TNT? Pa pol z vodo zafilamo? Ali že zdaj grem z vodo raj zafilat? Ker bolj, kakor bom TNT uporabljal, hujiš bom naredil. Veš kaj, po moj bom kar... Bom to zravnal jaz offline ali kako pravijo. Mogoče bom pa streamu enkrat, bomo videli. Okej, popokali smo za danes, tako da video je uspešen, jaz več ne rabim delati. Zakaj mora biti tu na ena tam gor, okej? Ali TNT eksplodiranje je bilo pa kar lušno. Okej, naš krater smo naredili, sam še dokončati ga moram. Sam lej, no to je morje že, a vidite, to je nivo morja že, tako da... A ja, pa sem v bistvu dost dobro lukno naredil, sam še tale nivo klele moram uničati, v bistvu tole moram uničati. Pa z vodo vse zafilati nekak, pa to bo to. Superca, neč tazga, en mejhen projekt, neč tazga. Ojoj, pa to goro moram zdaj, ej moja ugraja model. Jaz sem pa malo preveč tole popokal. Upsi, malo preveč se dinamita uporabil. Ja, to se pa zgadi, kaj daš meni v roki eksploziv. Uporabeš valjda vse, kar imaš, a ne? Ram pa novo metal, mater. To eksploziv, kaj pa če rok uporabe preteče. Ojoj, zdaj moram pa spet popravljati. Zanimivo, jaz si vedno del naredim. Z vsako stvarjo si še malo več dela naredim. Zapremo ugrajo. Novo sekiro imam, lejte, učinkovito 4. Nač, to je vse, kar ima, učinkovito 4. Perfektno, ograja popravljena. Kle pa res gleda, kukar en... Kaj je to minsko pole, klele, no, lejte lukne. Joj, kaj bo, moj raj, moja oaza, klele, bo lepo zgledala. Imam jaz kaj unih blaze palc, kje so palce? Dej, da ne rabim iti upak, 4, aj to do... kle imam še 2. Anže kaj, to je to, okej. 8 prahov, ne, ponavad ni dost, odvisam, koliko jih ima portal že gor, ampak dejmo...
Vse, vse, zaenkrat 8. Dajmo najprej najdati portal, a? Gremo ga iskat. Živijo skladišče, bela poslat. Ravno to sem iskal, kako ste vedeli. Aj, gremo iskat. Pa? Aha, ok. Iščimo portal, najdet ga moramo. Pa moramo še vse napoje narediti, to je še velik dela. Kje je portal? V nedar moramo. Ne mi. A se uničila? Da jaz jih rabim velik teh. Dobro, se bo. A? A jaz sam nimam sreče pri teh, ti se ponavadi ne bi smel uničiti, pa na... Kako? A ni tako mehna možnost, da se te uničijo? Dej, nazaj, vidi zdaj pa nazaj, mater. Še kar ni nec spremenili pot, samo naravno smo moramo, v redu. Aha, lukna, to je znak. Mogoče pa ne. Tam gremo naravno še kar, zakaj? Lej, uničil se je, mrš. Ok, saj že minuto sem hodil, dost je. Ok, še kar. Ej, čebele! Kje? O, čebela! Ko naj, jaz vas moram z rožam nekako pripraviti do doma, a ni tako, pa klemate. Dobro, čebele bomo pol, najprej zmaj, pol pa čebele, a ste slišali? Moram internet malo presurfati pa počekirati, kako s čebelam, potem pa lahko epizodo naredimo, kaj ne da. O, pokice, kje ste kakšnega zmaja videli, a pa portal za zmaja? Ne. Ti bekica, ne bekic, bekica, ja, bekica, bekica, voda. Oj, ga noč je že on kar zaspat mogel, ga tola ne gre. Jaz sem mislil bliz. O, ampak jutro je tako lepo v Minecraftu. Ptički se čivkajo. Nih. Moram iti v džunglo po ptice. No, lej, pa še biser se mi uničil. Pa daj, valjda to ni v morju, jaz sem samo še 3 bisere. Bekice, portal, bisere, imate kaj, izpljunite takoj. Biser mi je šutla, biser je zginul. Tle dol nekje moramo iti. To je to. Najdel smo portal. No, nismo še najdel, ampak smo že v bližini portala. Reda sem porabil za bisere, to pa ni bilo lepo. Upa, ko bomo mogli. Ampak prvo, ne, samo navzdol. Gremo dol. Ej, mi portal. Hoče pa še floki tukaj iz prejšnjega sveta, a? Hoče sem ga pozabil. Ko globok imaš tola rudnik, a? Kje imaš portal? Nekaj smo najdel. Očesni vohun, napredek. Nekaj smo najdel. Zdaj moram sam še portal najdet. Zombi, kje je spodel? A ti kar z mečom, klej? Nite več, umro si, zombi. A niso klej ponavadi kakšne dobre stvari? Pa te knjige, daj jom to pobral, daj to men. Moram svojo knjižnico premakniti, pa daj mi te knjige. Se imam itak svilni dotik kramp, se to ne rabam. Pa se vsem, daj mi te knjige, jaz hočem imeti knjižnico doma. Aha, hvala za še veliko več knjig. No, saj knjig imamo ogromen. Važno, da bomo lahko brali, jaz rečem. Kakšen zmaj, če lahko gremo knjige brat? V knjigah je veliko več avantur. Več zmajev, kakor v igrici. Mislim, v real life-u. Minecraft je, ja, real life. Ej, mi bukle! Knjige pa kompas, kaj ne, a rabam jaz kompas? Ne, daj mi kompas za vsa, jaz se itak zgubam, tako da. Jaz sem gledal bo idejo, kva bi dal noter v piramido. Ogromno knjižnico. Je v naredu piramido 100x100, ne, 200x200, pa samo knjižnico noter. To mi ne bo vzelo veliko časa. Dosti knjig, vse knjige, hvala. Izropali smo knjižnico. Ok, kje zdaj na portalček? Zakaj smo že sem pršel, ne vem. Živja, kaj pa je, jaz se bom zgalbal. A me na ušu pazil. Ne počet, ne. Kva? Kdaj pa men to šteka, what the? Ne, pusti mejhne žvali, ne, pa koliko vas je? Alo, to je cela vojna, ej. Alo, no. 20 miš je za mano leta. Kaj te pa zdaj? Ne morate gor, ja ne deden. Jela, greš lahko gor. Enega pa po enega. Če me vsi naenkrat napadajo, ne morem preživeti. Če me pa eden pa po... Pa koliko jih je, alo? Lega, pa to se kar izposod. Nehi. Puste me, hrano rabim. Kakšna ender pitka? Kakšen zmaj? To je najhuj. Vse naenkrat. A ja, mogoče bi lahko počakal. Ha, pa ne še to, no, pa... Kuhi! Creeper, poč! Creeper, poč! Hvala. Ratman Creeper je rešil me. Daj čaki, dejte, a lahko grem ven iz, ven bi šurat iz kle. Daj grem jaz z kle gor, no, daj, fajno. Ne, zdaj pa nič ne morate, en pa po eden, dejmo, en pa po eden.
ali pa tudi ne. A ne morate, ne? Še vem. Uhu! Paraziti eni, klej, kaj enih ščur... Pa koliko jih bo še? Zakaj nije mogen? A ima mogen? Nije mogen. Zakaj sem šel sem? Žujo. Pa co meni res sledijo skozi? Nehi! Ola pa daj, no same lukne so... Creeper! Poč! Poč! Priden! A dej nehi, no! Pa koliko jih bo še? Mislim, koliko jih bo, neumejeno jih je očitno, to ti jaz rečem. Model, pa kje je on portal? Jaz bi sam portal rad najdu. Portal, kje si? A ne, že spet ti not crken. Aha, dol gremo, to je dober znak. O! O! Enega ubijaš 20, a lahko ogen imam, kje je ogen? Ogen mi dej, narabam jabo, kde mi ogen? Nač vam nočem, sam mir mi dejte, razumeš? Slabo se počutam, če sem izgubljen. Meni je že zbiz... Uuuu! Dej unič to hiter, unič te hudiče, sam unič jih, kje ste? Petje sem, najprej bom vas zaklal, posiremo pa tepst. Kje ste? Ste že umrl? Ojoj. Velik biserov manjkam, ampak... Evo, shrani posnetek. Portal smo najdel, bejš ti stran. Eno šklele v lavo ven vrgu. Jej! Najdu sem portal, zdaj grem pa lahko nazaj pa domov pa delat čarobne napoje. Kje je moj dom, te jaz vprašam? Kje? Da imamo malo hrano peč, surova trska, trska. Kdo to sploh je? A kdo je trske, jebem tiš? Kdo jedo že ribo trsko? Jaz sem kol. Pejmo v nederček. Kje so moji blazeri? Blazeri? Ne, blaze žveli. Živjo, prijatelji. Le kaj sem najdu, se prav lahko sem dol skočem, a okej. Ej, nek strelat. Počakaj, ne še strelat, kam letiš, pejt sem, pejt k men. Dej jaz imam plenjenje 3, dej mi plen... Au! Le ga zdaj pa pobegnu, kje imam jaz, slok pejt sem. A ja, sej spawner tukaj, super, caj jih lahko dobim enih par, dej, ne no. Pa kaj spawner, vedno delate, ne, evo, wow, pejt, ena pa po ena. A pa sej jih lahko ustrelam sem. Au, a moram res goreti skos. O, ja še tiskle! Dej mi! Ne, dej, ej! Dej mi un efekt. Dej mi glavo. Nehite me streljati. Jaz se zdaj te... Yes, glavo mi je dal, yes, pridem. A, lobanja, wither okosnjaka, sam še... Kolik, še enega rabim? Ulejih! What the fuck? Le, koliko je teh widerjev, kle, a se kle spavnajo očitno, pojte sem. Au, ej, jaz moram najprej tele, kle, le zrihtati pizmo. Iz krinke te bom, sploh me ne moreš leti. Pap. Kje si? Hvala, daj mi stvari. Ej, pejti sem, jaz hočem tvojo glavo. Vem, sliši se zelo lepo, pejdi. A ja, še ne nekle, opa, dva sta. Obala. Hvala, sam ne ti mene pipen, ker to je zelo nadležno. Ti, pejt sem. Pejt. O, jaz jih je več, kle. Wow. Ko pa videl? Bo ta sam gledala, ali? Ne? Glava? Yes, dve lobanji! Pa doma imam zih še eno lobanjo, tako da dost imam lobanji. Gremo še kakšno tole blaze dele ubiti, eh? Ej. Pa dej mene vsi že strelajo, to ni fair. Pa čakajte vsi povrh. Au. Ej. Pa kako si ti mene zadel? Bil sem v zadi. Za steno. Kje so zdaj te, no? Dej. Eno. Pet sem. Kje ti strelaš tam delač, no? Ti spawneri ful počas delajo, se sam men to zdi. Pa iz kaj ti? Eh, dost imam stvari, dve lobanje, ena iz palc, gremo nazaj. Čak, kje že nazaj, kle gore, ne? Ti spa velika magma, pejt sem. Kva že ti daš? Ne vem kva daš, pozavil sem se vse, neki dobar gazi. Yes, dej mi magme, ali kocke. Eno kocko krema iz magme, kremo. Kremnata magma. O, portalček, vidim, da sem jo počakal, pejmo. Nazaj v dobri stari svet. Zapri portal, da ne bom ben noter pršil, ven pršil, si vse en. No, pa začnimo čarati stojalo za napoje. Dva je dost, več ne rabo, moramo šparati lepo, je tako. Steku? Kje imam steku? A imam še kaj stekla sploh, a sem v steku že pokuril. Dej gremo ven, kjer je noter pa ja naumo tega deval. Pem, dva stojala za napoj. Kje imam jaz vodo, kle? Nafilajmo flaške. Pa začnimo 1, 2, 3. Pa blaze prah. Pa dam lahko le to. Ne? Kle moram tudi blaze prah. A ja, okej. Jaz znam jo dosti tega blaze praha. Dejmo napoj, dejmo. O, jaz sem naroben napoj naredil. Jaz sem naredil preprost napoj, kaj je fora tega? Okej, zdaj pa še enkrat damo steklenica vode. A ja, une rabim, kva so že. A, zdaj pa bo, zdaj damo pa to. A, to pa dela. Smo še eno rundo narez. Čak, damo to noter pa to. Je tako? Je tako. Narejeno, zdaj damo pa še...
Tein imaš pa blaze powder not. To pa dela. Še klele, dej, nared, dej, bljub, bljub, bljub. Hvala, blaze powder. Aha, pa pa zraven moraš pet, ajaj, kaj so te starodavni procesi. Napoj moči, zdaj da imamo pa še prah, ne, svetlečega kamna. Napoj moči 2 minute in pol, plus 6 napada, ko je uporabljen, dej še tole. 6 napojev moči, jaz mislim, da je to, kar rabim v napojev, ne? Kar rabim še, mlek bom rabil. Skoraj bi pozabil, eno izrezano bučo za endermene za vsak slučaj. Jabolk, 2 jabolk, jaz ramam več. Kama, dej, kje so jabolki? Zdaj, da moram zlata jabolka narediti, dejmo, sam, saj 10 jih rabim, kje so jabolka, dejmo. Zdravja, vitaminov, C, D, B. Evo moje drevesa, gremo podirat. Kon. Dej, greva do kepe, ne, nočeš, pa pa neč. Zdaj pa začnimo sekanje in upam, da bo kaj. Drevo, koliko jabolka daš? Povej. 1 jabolk na drevo, 2 na drevo, kako to gre? Koliko vas moram posekati? Prvo jabolka že imamo. Prvo jabolka. Dejno, podaril sem 10 dreves, saj 2 jabolka. Dio. Zdaj pa ne moreš ven, a ne? Hecam se, izvoli. Ne moramo biti tako krut, pa dejno. Svina, si ti meni jabolka pojedel? A si jih ti pojedel? Povej. Nisi, okej. Poglej ga. Kje so moje zlata jabolka? Evo, 15 zlatih jabolk, jaz mislim, da sem kar pripravljen na ender zmaja. Imam vse, Odkje se mi pa toliko zaščita poškodovala? To se mi bo uničil prijem do ender zmaja. Moram dati popravljanje na moj oklep gor, pogledajte, v eni epizodi smo polovica svojega oklepa uničili, kako je to možen? Ne vem. To je to za to epizode, v naslednji gremo pa na zmaja, hvala lepa ste gledali, pritisnite like, naročite se, se vidimo drugič, aj čau.